vrsta plesa, ki... Če imamo partnerja. Kakih te modernejši disco plesov. Ja, veste kako, iskreno bom povedal, če ne bi hodil v šole, pa da bi se odločil za neko izobraženo pot bi bil siguran sodobni plesalec. Čeprav sodobni ples ni hip-hop, ni salsa, ni balet, ni jazz in nasplošno ni pač komercionalno.